Živjo, Andreja iz Mavrični dejtu. Danes bom naredila voščilnico stencil šablono. Za izdelavo sem uporabila stencil šablono s cvetličnim motivom, distrez okside in novo pasto s bleščicami. Jaz si najraje vse skupaj pričvrstim z enim takim slabo držičim se pleskarskim trakom. Bolj natančno, ko si zadevo pričvrstimo, lažje je potem delo, da se nam stencil šablona ne spodmika. Tule sem sestavila eno takšno jesensko paleto distres oksidov, ki dajejo res zelo močne barve in se odlično mešajo med sabo. Zdaj, med prehodi med barvami, kadar so ti prehodi tako zelo iz druge barvne skupine, kot je tu rdeča in zelena, oziroma kakšna oranžna in zelena, je morda dobro stencil šablonco malce obrisati, da se ne nanaša barva na drug aplikator. Sem omenila, da si je dobro natančno pričvrstiti papir in stencil šablono, no, jaz tu ravno to nisem naredila, pa nič hudega. Se lahko potem, ko že imamo delno obarvan motiv, z malce natančnosti zadevo poravnavo nazaj in nadaljujemo z delom. Prehodom med barvami sem tokrat namenila res veliko pozornosti, saj bo to pravzaprav glavna atrakcija moje voščilnice. Vedno znova se mi zdi prav poseben trenutek, ko dvignem stencil šablono in vidim, kakšen učinek sem dosegla. Tale cvetni motiv z pisanimi barvami je po moji oceni potreboval še malce dimenzije in zato je kot nalašč nova pasta z bleščicami. Tu sem se igrala s postavitvijo stencil šablone, kar sem želela, da jo diagonalno zamaknem, malce dol in malce desno, zato, da bi novo pasto nanesla deloma na obarvane motive cvetov in deloma na bel papir. Tako se na končnem izdelku doda še kar nekaj zanimivega občutka. Novo paste so res polne bleščic, zelo mehke, lepo se jih nanaša. Edino, kar je dobro takoj po uporabi vse orodje natančno umiti, saj se novo paste zelo hitro sušijo. Medtem, ko se je nova pasta sušila, sem si z temno zeleno,
tvoje Forest Most barva, obarvala kartonček, iz katerega bom kasneje izrezala voščilo. Želela sem res temno zeleno barvo, najprej sem nanašala z aplikatorjem in ker nisem bila zadovoljna s tem, sem potem kar direktno z blazinico nanesla barvo na papir in še malce poenotila z aplikatorjem. Na tak način dobimo res izjemno bogato barvo. Na zadnjo stran sem nalepila dvostranski lepilni trak. Ta trik sem se naučila pri Tini Baša in potem vse skupaj spustila skozi Sizik strojček. Lepilni trak sem natančno pritisnila ob kartonček, da se mi ne bi kaj premaknil. In nato s škarjami, ki imajo premaz proti sprijemalju, obrezala višek lepilnega traku, da se ne bi prijel na rezalne šablone. Izrez je izjemno delikaten in mi je kar precej nagajalo se skupaj, preden sem dobila izrezalne šablone. Pomagala sem si s škarjami in s tole palčko, pravzaprav gre za neko embossing palčko. Zdaj, ker je izrez izjemno delikaten, se mi je pisava raztegnila, zato da sem črke namestila kakor toliko, tako kot naj bi bile postavljene, sem si naredila še en izrez, ki sem ga podložila pod pavs papir. In tako sem s to palčko potem poravnala izrez. Spodaj vidite, je bil samo en tak izrez iz navadnega kartončka. Včasih si lahko tudi tako pomagamo. Tule pa sem naredila zavihek na pavs papirju, na katerega sem nanesla dvostranski lepilni trak, zato da sem pavs papir natančno pričvrstila, potem pa spodaj po črke dodala samo še par pikic tekočega lepila. Pisano cvetlično ozadje sem s tekočim lepilom nalepila na črno osnovo za voščilnice in tako dobila nekakšen okvir za ta pisan motiv. Vse skupaj sem obtežila kar z akrilnim blokom, da se je lepo posušilo. Zdaj bleščice, kot veste, težko ujeti na kamero, ampak vseeno upam, da sem vas navdušila za to vrstne podvige.